Da, živijo. Ja, zdaj, ko kosilo se je še kar naredilo vreme, ne ve točno, ali bi bilo oblačno ali kaj bi. Jaz sem na hitro skočil ven na en krog, med vožnjo bom pa povedal par stvari okrog tega, kako snemam svoje videe. Približno 14 stopinj Celzija je. Jaz imam mejo med 12 in 17 stopinj, se pravi, pri 12 stopinjah dam kratke hlače, pri 17 pa še kratke rokave. Ja, ko sem jaz kreiral svoj YouTube kanal v avgustu 2020, sem imel za snemanje na razpolago samo svoj telefon. To je bil starejši Samsung K9, še danes ga uporabljam za fotografiranje in pa za kakšne bližnje posnetke, ker zelo dobro izostri na blizu. S telefonom sem snemal v resoluciji 1080p in s hitrostjo 30 sličic na sekundo. Zdaj, kaj pomeni 30 sličic na sekundo, verjetno razumemo vsi. Mogoče pa ne toliko, kaj pomeni 1080p. Nekateri namreč mislijo, da tisto pomeni piksle, ampak to ni res. P je oznaka za progresivno. 1080 je višina slike. Njena širina je pa pri razmerju 16 proti 9, 1920 pikslov. Namesto črke P obstaja tudi črka I, ki pomeni interlaced. To pomeni, da v nobenem posnetku ni shranjena celotna slika, ampak samo vsaka druga vrstica. In sicer izmenično, v eni sličici so vse parne vrstice, v drugi sličici vse neparne in tako izmenično do konca. Posnetek zaradi tega porabi pol manj podatkov. To pride mogoče v poštev pri kakšnih enostavnih in dokaj mirnih posnetkih, za akcijske prizore pa to ni. Človeško oko pri navadnem posnetku ne bo opazilo, da v sličicah manjka vsaka druga vrstica. Zaporedne sličice so si namreč dovolj podobne, da nadomestijo tisto izgubo pri interlaced načinu snemanja. Pri akcijskih posnetkih, kjer so gibi hitri, se pa v posnetku začnejo pojavljati vodoravne črne črtice. Ker sta si dve zaporedni sličici že tako različni, da ne morete več zapolniti tistih manjkajočih praznin. Zato bi se jaz, ki praktično snemam samo akcijske prizore, izognil varianti s črko I. Snemanje s telefonom je precej nerodno. Jaz sem se sicer kolikor toliko zverziral, da sem ga imel od zadaj v desnem žepu in da sem potem lahko med vožnjo z eno roko zvlekel telefon, vklopil kamero, posnel in spravil telefon nazaj v žep. Prvi problem je ta, da ves ta čas voziš samo z eno roko, telefon držiš z dvemi, tremi prsti, z njegovo največjo površino si obrnjen čelno proti vetru, tako da je vse skupaj precej nestabilno. Pred kakšnimi nevarnimi spusti sem pa telefon zmeraj mogel pospraviti v žep, saj resnega spusta ne moreš opraviti z eno roko. Vožnja z eno roko pomeni praviloma vožnjo z levo roko, če si desničar, kar pomeni zaviranje samo na sprednjo zavoro, kar je lahko tudi precej nevarno. Jaz na splošno sistem nisem delal večjih skrbi. Edina stvar, ki je mi res šla na živce, je bila potem slaba slika na YouTubu. Na telefonu oziroma potem, ko sem dal na računalnik, je še nekako izgledalo, ko sem pa posnetek naložil na YouTube, je bilo pa vse zabrisano in kockasto. Doživljal sem tudi pritiske s strani svojih bližnjih, naj spremenim način snemanja, da se ne bom kje razkantal s tistim telefonom. To vse skupaj je potem pripeljalo do tega, da sem si v oktobru 2020 kupil kamero. Nekaj časa sem celo razmišljal o Insta360 Go, ampak sem se potem premislil, ker je imela slabo baterijo in malo spomina. Tudi slike, ki sem jih videl na YouTubu s tisto kamero. Me niso ravno najbolj prepričale. Ej, povem, da je pred kratkim prišla ven Insta360 Go 2, ki je po vseh parametrih boljša od prve verzije, ampak še vseeno ne pokriva vseh mojih potreb, tako da bi mi lahko služila samo kot dopolnilna kamera, ne pa kot glavna kamera za vloge. Ob vsej konkurenci sem se odločil za DJI Osmo Action. Osmo Action je konkurenca Go Proja in sicer bi ga lahko po kvaliteti uvrstili nekje tam med GoPro 7 in 8. Ta kamera omogoča snemanje v resoluciji 1080
2K in tudi 4K, 24, 25, 30, 50, 60 sličic na sekundo. Za počasne posnetke tudi 120 sličic na sekundo. Ima stabilizacijo slike in tudi funkcijo DeWarp, s katero izravna sliko ob robovih, kjer jo te širokokotne leče zelo rade ukrivijo. Ima še funkcijo timelapse in hyperlapse. Timelapse je, da kamera stoji pri miru in na določen interval naredi eno fotko. S tem lahko posnameš recimo, kako oblaki bežijo, kako sonce zahaja. Hyperlapse je pa zelo podobna stvar, in sicer lahko damo kamero na krmilo ali pa na armaturko v avtu in tako posnamemo kakšen spust ali daljši odsek poti z 10-kratno ali 15-kratno hitrostjo. Seveda lahko nek posnetek pohitrimo tudi pri montaži, ampak bistvo funkcije Hyperlapse je ta, da stabilizira obzorje in slika potem kljub hitremu posnetku ne skače. Ja, in med drugim je kamera tudi vodoodporna. Ampak večine teh funkcij jaz niti ne uporabljam. Snemam nekaj sekundne posnetke, ki jih potem doma zmontiram v video. Na eni povprečni vožnji, ki traja 2-3 ure, naredim približno 100 do 120 posnetkov. Ko prijem domov, mi pa ostane še kakšnih 20% baterije in še približno polovica prostora na 64 gigabitni kartici. Pri snemanju pa tudi poskrbim, da poleg tistega, kar jaz govorim, posnamem še dovolj okolice, ceste, števc, svoje noge, tako da lahko pri montaži potem popestrim video, da ni tako dolgočasen. Ob nakupu kamere se nisem odločil za noben nosilc. Kamero nosim preprosto okrog vratu na 120 cm traku, kar povsem zadošča za moje posnetke. Evo, zdaj lahko še s telefonom posnamem, kako imam kamero na traku okrog vratu, kar zadošča za posnetke okolice. Z njo lahko posnamem števec, svoje noge ali pa sebe, ko govorim. Lahko jo prosto pustim, da obvisi in snemam tako, da se vidi obe roki na krmilu. Imam pa tukaj tudi eno manjšo kljukico, s katero lahko kamero obesim za dekolte, zato da se med spustom ne trese. To je rešitev za manj kot pol evra in za moje potrebe zadošča 100%. Ob nakupu kamere sem se odločil za snemanje v resoluciji 1080p 60 sličic na sekundo, kar je bila napaka. To je bilo ravno v času mojega dopusta na obali, zato je bilo razočaranje še toliko večje, ko sem ugotovil, da so moji posnetki na YouTubu enako kockasti in razmazani, če ne celo slabši, kakor prej s telefonom. Potem sem seveda malo posrfal po internetu in ugotovil, da ima YouTube dva različna kodeka za stiskanje posnetkov. Prvi kodek AV1 ali AVC je za resolucije do 1080p, je zelo hiter, zelo močno stiska in seveda zaradi tega tudi precej popači sliko. Drugi kodek VP9 je bistveno boljši, dobiš ga, če imaš posnetek v resoluciji 2K ali več. Obdelava traja pa več ur, ampak so posnetki dosti bolj čisti in lepi. Ko sem to ugotovil, nisem nič kaj dosti razmišljal in od takrat naprej snemam v resoluciji 2K oziroma 2720x1530 pikslov, 30 sličic na sekundo. Moji posnetki zdaj zasedejo nekaj več prostora, ampak najbolj pomembno je to, da mi ni bilo potrebno spreminjati načina snemanja. Ko pridem domov, je na vrsti montaža, ki vzame približno enako toliko časa, kakor je trajala vožnja. Montiram v brezplačnem programu Shotcut po liniji najmanjšega odpora, ampak to je tema za kakšen bodoči video. Če vas to kakorkoli zanima, izjasnite se v komentarjih, pa mogoče prikažem tudi, kako izgleda montaža. Ne glede na vse, če potegnem črto, moram reči, da poskušam snemati tako, da sem v prvem planu še zmeraj kolesar in šele v drugem planu snemalec. Ne zanima me izgubljanje časa s snemanjem, ampak bi rad še naprej kolesar od koliko do zdaj. Tako je, sem pa zdaj že nazaj, 52 km. Vozil sem se dobri 2 uri in 5 minut.
Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.